Nahajamo se v prostorih Male galerije, tokrat Male galerije Banke Slovenije, in sicer kultnega ljubljanskega razstavišča, ki zaseda ta prostor že v leta 1952. Od leta 1959 in Jugovčeve prenove nekako pade pod upravljanje Moderne galerije in pač od takrat slovi za eden najbolj priljubljenih razstavnih prostorov pri nas. Priljubljenih prav zaradi tega, ker je nekako najbolj hipno reagiral na najnovejša dogajanja, dognanja v moderni, kasneje sodobni umetnosti. Je prostor, v katerem se Moderna galerija res znala sočasno odzivati na tisto, kar je bilo najbolj pereče vprašanja v sodobni umetnosti, kulturi in družbi. Tokrat, bodi povedano, se ta prostor pač posveča posebnem segmentu sodobne umetniške produkcije, in sicer mladi umetniški produkciji. Namreč prostor v tej prenovljeni obliki je nekako rezultat sodelovanja neke konjunkture med Univerzo v Ljubljani in Banko Slovenije. Zato je Mala galerija Banke Slovenije predvidena kot prostor, ki se bo ukvarjal s najmlajšo produkcijo na lokalni umetniški sceni, in sicer umetniško produkcijo različnih fakultet Univerze v Ljubljani, ki imajo pod sabo določene umetniške programe. Tukaj le pač ne naslavljamo samo tri akademije, ki jim je v poslanstvu umetnost, ampak tudi različne fakultete, ki imajo pod sabo oddelke posvečene umetniškim programom. Galerijo odpiramo, oziroma galerijo smo odprli z razstavo Prekleti delež, in sicer gre za predstavitev enega najbolj progresivnih, po mojem mnenju, oddelkov na Ljubljanski akademiji za likovno umetnost in oblikovanje, in sicer katedri za fotografijo. Kot vidite, pri kateri za fotografijo gre za nek pač radikalni rez z neko lojalnostjo mediju, ki smo je mogoče pač na prvi pogled vajeni. Pri fotografiji gre za pač nek odmik v neko precej bolj konceptualno razmišljanje, in zato se mi je zdela ta katedra nekako še posebej primerna prva izjava, s katerom se je odprla Mala galerija. Razstavi je naslov Prekleti delež in si koncept sposoja od francoskega mesta Georgesa Bataille in nekako s tem odgovarja na specifično situacijo, v katero smo mlade umetnike tukaj pravzaprav povabili. Se pravi, gre za nek na novo odprt septični bel prostor, ki naj bi nekako v mokrih sanjah financere verjetno pač katapultiral mlade umetnike v orbito sodobnega umetniškega dogajanja pri nas. Vendar, ker je umetnost tukaj le da siceršnje komunikacijske kanale motine, da jih spodbuja in podpira, je Prekleti delež tukaj le pač posebej nekako oportun koncept, ker namreč spodkopava te klasične kanale ekonomske akumulacije in kroženja kapitala, kar vključuje tudi umetnost. Se pravi, umetnost ni nekaj, kar bi se samo komotno vključevalo v siceršnja kroženja kapitala oziroma dobrin, je nekaj, kar pač meri na neko nesmotrnost, na neko neekonomičnost, na neko pravzaprav objestno trošenje, ki pravzaprav hoče spodkopati ekonomijo, katere del naj bi bil. In zato je Prekleti delež pravzaprav nekak idejni okvir, ki smo ga skupaj s študenti fotografije Ljubljanske ALU tukaj le postavili. Neki, kar pač nakazuje ta upirajoči se moment umetnosti, ki pravzaprav namesto, da bi kumulirala, nesmotrno troši.
posledično sama dela reagirajo na prostor, bodi si fizično, bodi si konceptualno, bodi si kontekstualno. Za mano je pa delo Jureta Groma, Beli pravokotnik, ki naslavlja neko tavtološkost umetniške geste tukaj in umetniške geste sploh posebej v kontekstu tega sklopa sodobne umetnosti, mu rečemo institucionalna kritika, ki nekako meri na pogoje in možnosti kritike znotraj samega sistema. Bili pravokotnik pravzaprav beremo pač na dva načina. Kot neko podčrtavanje neke tavtološke situacije, kjer v neki beli kocki, pač tem idealnem, čistem, belem septičnem prostoru, dekontekstualiziranjem, dehistoriziranjem, kjer ponavadi razstavljamo sodobno umetnost, da ustavljamo še eno belo steno in sicer pač posnetek iz nekdanjega upravljalca teh prostorov, pač moderne galerije, ki se skupaj naravnost odpira za mano. Pač po drugi strani lahko gre tudi za neko maž oziroma za neko reminiscenco tega prostora, za nek pač poklon njeni zgodovini in instituciji, ki je bil ta prostor dolga desetletja zavezan. Na nasprotni strani imamo delo Sare Rman, ki podobno naslavlja problematiko bele kocke, ampak v neki bolj fenomenološki neposredni obliki. Namreč ta prostor je že na prvi pogled izredno bel, izredno svetu. Belost te bele kocke je tukaj pripeljana posebej v sončnih dnevih, kot je današnji, do nekega viška, je prav oči bodeča, je pravzaprav beri na neko pač skoraj da pač perverzijo tega belega prostora, te bele kocke v tej svoji čisti, nedotaknjeni belini in ga nekako in to dimenzijo tega prostora Sara Rman nakaže s tem dokaj sadomazohističnim predmetom, pač gre za del nekega instrumentarija fotografije, ki sicer pač drži človeško telo v pokončnem položaju pač za slikanje portreta, ki tukaj v tej inscenaciji pač postane nek fetišistični predmet, ki nekako tudi počrta fetišistično dimenzijo koncepta bele kocke, enega osnovnih gradbenikov sistema sodobne umetnosti sploh. Na drugi strani imamo dela, ki se prostora lotevajo bolj neposredno v neki bolj fenomenološki, fizični obliki. Predvsem je to tukaj le delo Luka Prijatelja, ki mu vedno gre za neko neposrednost otisa oziroma na neko premišljevanje neposrednosti nekega fizikalnega procesa in možnosti neposrednosti otisa nekega odseka realnosti na fotografskem nosilcu. Ti čudoviti barvni predmeti pravzaprav predstavljajo pač rezultat zelo različnih procesov neposrednosti otisa fizikalnih fenomenov na fotografski nosilec, ne nazadnje tudi tiste, ki nekako jemljajo pač dinamiko svetlobe v samem tem prostoru in na nek način pomenijo otis samega prostora na samo umetniško delo. Podobno delo Anje Seničar, Liminalno, meri na podobne probleme igre s fizičnostjo fotografskega nosilca. Tukaj le imamo pravzaprav otise svetlobe na površino, ki je sicer v neki sveti fotografski dediščini absolutno ravna, vendar pač tukaj le postaja neka pravzaprav reljefna zmečkanka, ki na ta način narekuje otis svetlobe oziroma
sled svetlobe na njej sami in na ta način tudi nekako podčrta neko eksplicitno ikonoklastično dimenzijo, ki je prisotna v Anjinem delu, ki se ne nazadnje tudi kaže v tem, da se del teh že ikonoklastično zasnovanih predmetov zdrobi in se stavi v nek pravzaprav cigu, nek skoraj da dobesedni arhitekturni gradbenik. Na drugi strani imamo delo Marija Župana in sicer delo Brez naslova, ki predstavlja pravzaprav nek monumentalni antiakt, kot mu sam reče, je delo, ki tudi, čeprav na prvi pogled ni videti, reagira na neko kontekst tega prostora in sicer nek spodleteli moment razstave, s katero naj bi odprli ta prostor, vendar je zaradi določenih ideoloških nestrinjen ta razstava pač predstavljena na kasnejše termine. In pravzaprav Mario Župan tukile svojo siceršnjo prakso, ki je zelo občutljiva na spolne manjšine, tukaj le podčrta nek moment kritike in pravzaprav predstavi neko deerotizirano človeško telo kot nek moment tega večnega upora mesenosti. Na koncu za mano je tudi delo Jureta Goršiča, sicer tukaj je mogoče neposredno najmanj dostopno v svoji referenčnosti, kar je tudi prav, ker pač ga naj ne bi brali metaforično, gre za neko, pravzaprav bi rekel, prostorsko čačko, gre za nek kiparski odziv na neke pač paradokse samega tega zaključenega arhitekturnega prostora, pač miri na nek poskus pač neke, kako bi rekel, nekonfliktne zaključenosti, ki pač vendarle spodleti. Gre za pravzaprav kot neko antiarhitekturni komentar na same notranje napetosti in notranje paradokse arhitekturnega snovanja tega prostora.